Lep pozdrav vsem skupaj. Kot veste, se je danes prvič v zgodovini samostojne Slovenije zgodilo, da kandidat za mandatarja po volitvah ni dobil potrebne večine. Po našem mnenju je bilo tudi neodgovorno tako od predlagatelja kot od kandidata, da se je podal v glasovanje brez podpisane koalicijske pogodbe. Prihranili bi veliko časa, če bi tukaj imeli neka bolj jasna pravila igre. Prvič smo zdaj tudi v situaciji, ko je tako imenovani drugi krog za oblikovanje vlade. Če tudi ta ni uspešen, sledijo predčasne volitve, razen če se ne uporabi tista rezervna varianta, ko lahko državni zbor za navadno večino imenuje vlado, ki pa ne bi bila v nobenem primeru trdna in ki si jo Slovenija po našem mnenju v teh časih gospodarske, finančne, socialne, pa tudi politične krize enostavno ne more privoščiti. Realno vzeto imamo torej pred sabo samo še en poskus. Kot sami veste, sem 23. decembra lani poslal večini strank v državnem zboru predlog rezervne variante, ki bi se aktivirala v primeru, če bi se zgodilo to, kar se je danes dejansko zgodilo. Tisti dopis je bil javno objavljen, zato vam ga danes nismo razdelili, vendar pa danes je ta situacija. Tista ponudba strani Slovenske demokratske stranke pač velja. Na zahtevo oziroma na pobudo ali prošnjo nekaterih strank, ki so ta predlog, ki smo si ga mi želeli realno aktivirati šele v situaciji, kot je današnja, prejele, smo se neformalno o vsebini potencijalne koalicijske pogodbe pogovarjali tudi že v preteklih dneh in tednih. O tem ste bili tako ali drugače obveščeni. V okviru štirih strank smo uskladili pravzaprav vsa odprta vsebinska vprašanja. Koalicijska pogodba, ki je usklajena in tudi parafirana, ne bo še formalizirana, ima 70 strani natančnega programa za, lahko bi rekli, programa za Slovenijo za obdobje 2012-2015. Vendar te pogodbe ni obravnaval še noben organ, nobene od teh strank. Prav tako gre seveda za uskleno besedilo v okviru štirih parlamentarnih strank, ki nimajo dovolj glasov za trdno parlamentarno večino, kakršno Slovenija pri oblikovanju vlade v teh časih potrebuje. Torej so potrebna tukaj še pogajanja z ostalimi strankami. Kot veste, Slovenska demokratska stranka pred volitvami ni izključevala nikogar. Od tem, katere stranke bodo potencialno še povabljene v ta pogajanja, pa zdaj ni več odvisno samo od nas, ampak je to odvisno seveda od teh štirih strank, ki so vsebino te potencijalne koalicijske pogodbe uskladile in parafirale. Slovenska demokratska stranka ima jutri sejo izvršilnega odbora, kjer bomo ocenili situacijo in se tudi formalno odločili, kako naprej. Verjetno se bomo jutri skušali usklajevati, ker časa ni veliko, tudi znotraj skupine strank, ki smo pač uskladile in parafirale to rezervno varianto, ki po sami vsebini seveda ni rezervna, če jo primerjate s koalicijsko pogodbo, o kateri se je pravzaprav danes tukaj odločalo. Glede postopka pa je seveda to bila rezervna varianta in je še enkrat ponavljam, da Slovenska demokratska stranka do današnjega odločanja ni potegnila nobene formalne poteze, ki bi kakorkoli vplivala na odločanje drugih parlamentarnih strank. V primeru, če bo ta pogodba dobila tudi formalno potrditev in če se bodo ta pogajanja nadaljevala in tudi uspešno zaključila, bo o dokončni odločitvi v skladu s statutom Slovenske demokratske stranke odločal svet stranke, kjer ni 15 ali 6 ljudi, ampak preko 300 in pač odločitev naprej ne more oziroma ni pristojen nihče v stranki zagotovo napovedati. Torej so stvari tudi z vidika dokončne odločitve Slovenske demokratske stranke še odprte, še posebej glede na situacijo, v kateri Slovenija je in ki se podcenjuje. Tudi danes je bilo o tem zelo malo govora.
tisti, ki ste prisostvovali petkovi seji odbora za finance, kjer so predvsem slovenski bančniki, predstavniki Banke Slovenije in Urada vlade za makroekonomske analize in razvoj seznanili slovensko javnost z aktualno javno finančno pa tudi gospodarsko situacijo, se zavedate, kje pravzaprav smo in da prvič nimamo niti časa za izgubljanje, drugič nimamo niti časa za to, da se tukaj išče neke variante, ki se na koncu ne bi odrazile v potrditvi v državnem zboru in bi zgolj to poglabljalo neko agonijo. Torej, jaz mislim, da je časa za neke resne in dokončne odločitve manj kot 14 dni, kar je nek postopek po ustavi. Slišali smo tudi predsednika republike, ki je nekako izrazil mnenje, kot da se zdaj vse pač začenja na novo. Jaz opozarjam na to, da čas, ki je pred nami, ni ponavljanje postopka in razreda, kot se je to dogajalo doslej, ampak da je to pravzaprav zadnji resen poskus pred ponovnimi volitvami, ali si jih Slovenija lahko privošči. Je seveda drugo vprašanje, prav tako je drugo vprašanje, ali bi dobili kakšen bolj resen oziroma stabilen rezultat glede na volilni sistem, ki ga imamo. Situacija ni rožnata, naj rečem, da je Slovenska demokratska stranka že pred davnimi leti, ko mnogih od vas še ni bilo v tem poklicu in ko je zbrala skoraj 50.000 podpisov za referendum, za večinski volilni sistem napovedala takšne situacije in pravzaprav so se razen redkih izjem vse skozi dogajale. Po volitvah dobivamo rezultate, ki pač ne omogočajo hitrega oblikovanja vlade. Še vedno imamo ustavne in poslovniške določbe, ki zahtevajo dvojno glasovanje, česar nima nobena druga država. Našega predloga, da ta postopek skrajšamo, za kar je potreben pravzaprav en sam dan, glede na razpravo, ki je bila leta 2000 v tem predlogu že opravljena in so vsa strokovna mnenja zbrana, nihče ni vzel resno. Vse to ima na koncu realne ekonomske posledice, ki se odražajo tudi v številkah, ki jih morajo potem davkoplačevalci plačevati na položnice. Mi smo dobili, mi smo zbrali zadostno število podpisov za referendum o občinskem volilnem sistemu, dobili smo tisti referendum, daleč največ ljudi se odločilo za njega, ne za proporcionalni volilni sistem, kot je bilo danes na tretjem kanalu nacionalne televizije napačno interpretirano. Res so bili spori in dileme okrog rezultata. Stvar je romala na ustavno sodišče. Ustavno sodišče je ponovno odločilo, da je zmagal večinski volilni sistem. Vendar pa se je potem zelo enostavno zbrala ustavna večina poslancev, ki so blokirali uveljavitev večinskega dvokrožnega večinskega volilnega sistema, ki je fer in pošten. In danes imamo v ustavi pač izkrivljen proporcionalni sistem, ki zavaja volivke in volivce in da rezultate, kakršne smo jih veliko krat dobili. To govorim zgolj zaradi tega, ker nekako čutim, da se bodo te razprave o spremembi volilnega sistema ponovile. Jaz mislim, da bodo tudi dobile realno podlago v primeru, če ta drugi poskus oblikovanja neke resne koalicije in trdne vlade ne uspe. Osebno tudi mislim, da je to potem edina pot iz te situacije, v kateri Slovenija je. Ne bomo prva država, ki se bo s tem soočila, se pravi, ali ki se bo soočila z dilemo, ali spremeniti volilni sistem, ali tvega, da se bodo ponavljala nestabilna obdobja, ki si jih morda lahko privoščimo v bolj rožnatih časih, v situaciji, v kakršni danes smo pa zagotovo ne. Ampak to zgolj neko razmišljanje vnaprej. V tem trenutku spremembe volilnega sistema pač zagotovo niso nobena realnost. Zagotovo ne bi dobili niti navadne večine za kaj takšnega. V tem trenutku v državnem zboru se bo pa razprava, ki lahko vodi seveda tudi k zadostni večini, upajmo, odprla, če ta drugi poskus ne bo uspel. Toliko v zvezi s to situacijo. O podrobnostih boste pač obveščeni sproti oziroma naj povem še to, da ni naša navada, tisti, ki ste nas spremljali že leta 2004, da
koalicijo sestavljamo pred kamerami in tega tudi ne bomo počeli, prosim za razumevanje vnaprej, o vsaki odločitvi, ki je pomembna in ki bo pripeljala kakšen korak naprej, če bo do tega prišlo, pa boste seveda obveščeni. Gospod Janša, pravite, da je manj kot 14 dni časa po vaši oceni, se pravi, kakšni so zdaj najbolj realni, zelo, mogoče na kratko gledano, vaši koraki naprej. Jutri greste na IO, kjer boste verjetno malo bolj te stvari definirali. Ampak, takoj pogajanja, katera pogajanja tudi druge stranke o tej koalicijski pogodbi, ki ste jo četvenico že uskladili, kdaj bo v parlamentu, to je verjetno pričakovati, predlog za to, da ste vi kandidat za mandatarja. Mandat je tudi že pripravljen. No, ta predlog seveda ni pripravljen, tudi mislim, da smo včeraj zelo jasno sporočili slovenski javnosti in tudi potencijalnim partnerjem, da Slovenska demokratska stranka s takšnim predlogom ne bo tvegala in da tudi nima smisla, tudi nikomor drugemu tega ne svetujemo, tudi glede na nauk, ki smo ga vsi skupaj dobili danes. Dokler ni podpisane koalicijske pogodbe, ki bo zagotavljala trdno večino tako za izvolitev predsednika vlade kot za vlado. Glasuje se pa dvakrat, prvo glasovanje je tajno, drugo javno, že to je samo po sebi, bom rekel, anomalija v tem postopku, ampak tudi ta drugi krok se bo odvrtel v skladu s pravili igre, ki jih imamo, ni možno pričakovati, da bo zdaj naenkrat pamet razsvetlila dvotretinsko večino. Zato, da pravila igre spremenimo poleg tega vprašanja, ali jih lahko spremenimo potem, ko se je igra že začela. Bil pa je čas prej, prvim glasovanjem. Je 50 glasov trdna večina, koliko bi imela recimo koalicija teh 40, koalicija za konstituiranje državnega zbora? Ja, očitno je to največja možna trdna večina, ki jo je bilo doslej po volitvah možno doseči. Kot že rečeno, pa je naše razmišljanje takšno, kot je bilo napisano tudi v tistem pismu nekaterim strankam, ki ga poznate. Je bilo poslano 23. decembra. Obstaja še možnost, da najdete tretjega človeka, oziroma kako blizu ste temu, da najdete tretjega človeka in da ste vi pripravljeni umakniti iz tekme za mandatarja? Zdaj, ta razprava o imenih, ki ne obstajajo, nas ne zanima. Gospod Janša, za predsednika države Zoran Janković očitno še naprej ostaja primeren kandidat za mandatarja. To je zagotovo pravica predsednika države. On je v tem drugem krogu prav tako predlagatelj in o njegovem predlogu se glasuje najprej, če ga seveda poda. Ni pa več edini predlagatelj in tudi ni najmočnejši predlagatelj. Zagotovo je igra končana, če predlog vloži apsolutna večina poslanskih podpisov, potem noben drug predlagatelj pač nima možnosti za realno tekmovanje za naklonjenost apsolutne večine poslank in poslancev in bi bilo vztrajanje pri predlaganju zgolj izgubljanje časa. Torej, variant je več in kot že rečeno, ne, močnejši predlagatelj je tukaj apsolutna večina poslank in poslancev. Pričakujete, da vam bo gospod Tirk podelil mandat, če bi imeli tudi stranko za koalicijski navezi? Torej, ne pričakujem ničesar, kot že rečeno, v tem drugem krogu pade odgovornost, tudi ko gre za predlaganje, tudi po duhu slovenske ustave, predvsem na poslanke in poslance, ki se morajo zavedati, da je to zadnji resen poskus v situaciji, v kateri Slovenija je in v skladu s tem mislimo mi tudi voditi pogajanje. Še kakšno vprašanje? Ja, kako ste danes, ste dvignili kakšne glasovnice danes na glasovanju v stranki SDS? Razpravo o tem prepuščam vam. Poslanci so svobodni, da glasujejo, svobodni so, da ne glasujejo, svobodni so, da glasujejo za, svobodni so, da glasujejo proti, svobodni so, da se vzdržijo. To je popolnoma v skladu z ustavo in z voljo volivcev. Tako veliko vprašanje, ali je v skladu z duhom ustave in z voljo volivcev vztrajati na kandidaturi, če zato nimaš večine.
in računati na to, da se bo kakšen glas vmes skupil. To pa je po mojem mnenju sporno. Ste videl stiku s Karlom Erjavcem tudi te dni, gospod Janša, med tem, ko se pogovarjamo, kar se Desus tiče o koalicijski pogodbi Zorana Jankovića? Kot veste, stranka Desus ni sodelovala v usklajevanju te pogodbe, ki smo jo skladili v krogu štirih strank. Srečevali smo se tukaj v državnem zboru in pač smo bili sproti obveščeni o stališčih Desusa, tako kot vi. Pričakujete, da podporo Liste Virant imate, glede na to, da bo spet znova verjetno odločal pri njih svet? Torej, pričakujem, da imamo vsebinsko usklajeno koalicijsko pogodbo v okviru štirih strank, kamor sodi tudi Državljanska lista Gregorja Viranta. Vendar pa ta pogajanja niso zaključena, ker se formalno noben organ, nobene od teh strank, niti Slovenske demokratske stranke, še ni odločil, tako da so stvari sveda odprte. Smo pa nekaj naredili na zalogo ravno zaradi tega, ker se pa zavedamo, da časa ni veliko. Ta tekst potencijalne koalicijske pogodbe, ki ima več kot 70 strani, podrobno določa ukrepe, ki bi jih morali izvesti v prvem delu mandata oziroma v prvih 100 dneh in tudi ukrepe, ki bi jih morali potem izvesti do konca mandata, določa tudi ukrepe, za katere bi potrebovali dvotretinsko večino, se pravi v zvezi s tem je razmišljanje o širšem povezovanju, tudi v primeru, če bi se vzpostavila samo koalicija v okviru te, ki je izvolila vodstvo državnega zbora. Tako da, kar se tiče vsebinskih usklajevanj, razen kolikor bodo pripombe na organih strank, ne pričakujemo, da se bo da bo treba ta del dela še enkrat ponavljati. So pa seveda še druga vprašanja, ki jih je potrebno določiti v koalicijski pogodbi, ki tudi terjajo svoj čas, ampak če bo dobro volja, je to možno narediti v nekaj dneh. Na enem primeru, pa še enkrat ponavljam, ne bomo vlagali predlogov za predsednika vlade prej, preden bi bila podpisana neka resna koalicijska pogodba, niti brez takšne koalicijske pogodbe. Ali nameravate predlog koalicijske pogodbe pude, ki bi poslati še koliko, da socialnim demokratom? Kot veste, bil to moj predlog, ki je napisan tudi v tistem pismu z 23. decembra lanskega leta. Vendar pa je to zdaj skupno odločitev tistih, ki smo uskladili in parafirali koalicijsko pogodbo. Se nam zdi, da je mogoče v manj kot dveh tednih v ta pogajanja uspešno, glede na nekatera njihova stališča, povezana s pokojninsko reformo, vključa tudi Desus, da bi tudi ta stranka pač priletela v do neke mere že usklajeno koalicijsko pogodbo, jo po svojo uskladila, parafirala in podpisala? Torej, če ste spremljali tako naš program, kot tudi program Desusa in tudi predvolilna stališča, v predvolitvom izražena stališča Slovenske demokratske stranke in Desusa, potem veste, da tukaj ni razhajanj, tukaj ni bistvenih razhajanj. Kolikor so z drugimi potencijalnimi koalicijskimi partnerji, jaz verjamem, da se to da v relativno kratkem času uskladi. Hvala.